ambasador projekta Slow Fit Odrasli sem postal zato, ker verjamem v uporabnost in moč podatkov, ki jih uporablja znanost. Zdaj, že med pandemijo COVID-19 se je pokazalo, da so v obvladovanju tega uspešnejše države, ki smiselno zbirajo podatke, ki zbirajo kakovostne podatke in jih znajo na smiseln in transparenten način tudi uporabljati v praksi za sprejemanje ukrepov. Taki podatki so zelo pomembni za posameznika, ker nam pač omogočajo, da imamo malce boljši vpogled v svoje zdravje in razvoj, so pa seveda pomembni tudi za družbo, ker pač lahko seveda primerno zavarovani in tudi anonimizirani, ti podatki nudijo zelo dobro osnovo za sprejemanje zelo smiselnih odločitev. Za svojo telesno in gibalno pripravljenost, zdaj, ko sem starejši, moram reči, da kar zgledno skrbim, veliko tečem, čeprav se da ne pretiravam, kolesarjem, hodim v gore, po zimi tečem na smučeh. Hodim zdaj redno tudi v fitness, predvsem zato, da izboljšam držo oziroma okrepim vse v zvezi s hrbtenico, zato da pač na stara leta ne bom imel težav. Igram tudi floorball, kar je zelo zabavno. Skratka, pač poskušam tako rekoč vsak dan nekaj narediti za svoje telo. Redno gibanje je ključno za zdravje in nasplošno za dobro počutje. Mislim, da sicer ne kaže pretiravati, nekaj časa sem tekel tudi maratone, takrat sem moral seveda precej bolje skrbeti za svojo pripravljenost. Vendar pa se mi zdi, da je pač potrebno, da vsak dan človek nekaj naredi za svoje zdravje, s tem, da se giblje. No. Z motivacijo v bistvu nikoli nisem imel večjih težav. Mogoče še najtežje bilo na začetku, ko se je bilo treba premagati, ampak takrat se mi zdi pa tudi volja največja. No, pač šlo je takrat, ko sem pač v bistvu začel res spreminjati svoj življenjski slog kot precej neaktivnega k aktivnejšemu. Mislim, da bolj ko si aktivn, manj je treba storiti za samo motivacijo. Težko bi rekel, kaj je moj idealen športni dan. Mislim, da je idealen vsak dan, ko pač nekaj naredimo za svoje telo, na ta način seveda tudi za svoje počutje in dušo, če hočete. Mislim, da si je treba vsak dan vzeti nekaj časa za to, da nekaj storimo na tem področju. Ko gre za športne anekdote, težko bi rekel anekdote, no, mislim, imam dve zelo zanimivi doživeti, ki na nek način sta mogoče povezani tudi s tem, o čemer zdaj govorim. Kot rečeno, sem pač v nekem določenem obdobju začel teči maratone, ker je pač to bil v bistvu en tak, se mi zdi, skrajni tekaški izziv, ki sem se ga lotil, če sem se že pač ukvarjal s tekom. In vedno sem se vedno, mogoče niti ne na treningu, ampak sicer pač zelo sistematično loteval priprav pa predvsem izvedbe maratona in vem, da pri prvem maratonu se je vse skupaj razvilo eno predvsem bolečo katastrofo, ker sem pač veliko razmišljal, kako pa kdaj naj pijem in sem si vse to pripravil naprej, da sem pretiraval in da sem preprosto pil preveč in sem zaradi tega zlasti v drugi polovici maratona imel strahovite težave s krči, tako da sem se komaj privlekel do cilja, ampak še vedno zelo s podobnim časom, 3 ure 45. Tako da vedno je treba najti neko pravo mero, tudi pač pri podatkih, ki jih imamo, vedno jih je treba pač zdravim razumom in če hočete z nekim zrnom soli jemati kot neko pomagalo, napotilo, ampak na koncu pač poslušati tudi samega sebe. Prav, pač tukaj je treba najti neko ravnovesje.
jaz vabim vse, no, v Sloveniji, da se pridružijo projektu Slow Fit odrasli, da se vse na spletu ali pa tudi drugje, verjetno boste dobili potrebne informacije, da se pač obrnete na najbližjega izvajalca meritev, da to poskusite in poskusite to seveda tudi sebi vprit uporabiti. Prav je, da smo pač, ko gre za zbiranje podatkov, skeptični, ampak jaz te ekipi zaupam, ker kot rečeno me spremlja že 50 let, gre za ekipo, ki nadaljuje tradicijo tega športno-vzgojnega kartona. To so znanstveniki, ki vedo, kaj delajo in pač, kot rečeno, so po mojem mnenju zaupanja vredni. Tako da jih poiščite, zmerite se in poskusite to čim bolj uporabiti v svoj prid in predvsem v korist lastnega zdravja in počutja. Srečno!